Obnova bo zajemala dejansko menjavo vseh konstrukcijskih nosilnih elementov, se pravi od pilotov, ki so v vodi, do povezav med piloti, vzdolžniki, prečniki, ograjo ter parket sam povozni. Ne. Namesto lesenih vzdolžnikov bomo tukaj uporabili jeklene nosilce, ki bodo tudi omogočili večjo nosilnost mostu, se pravi, bo dovoljen prevoz vozil do skupne teže 15 ton. Za samo fazo postavljanja pilotov je predvideno, da se naredi nasip v reki Krki, na kateri bojo potem stali dejansko gradbena mehanizacija, s katero se bo pilote vtisnilo v strugo reke Krke ter tudi zmontirala gor te nosilci, prečniki.